Sanje spet v Tivoliju. Če lahko res povzameva na kratko, kako to, kako je prišlo do tega? Ja, prišlo je zelo, bom rekel, nepričakovano, iznenada, tako za mene kot za vas verjetno. Za vse to je v bistvu kriv Boris Gorenc, ki je prvi stopil v kontakt z mano in mi nekako opisal, bom rekel, projekt Olimpija. Potem se pa vse zelo hitro odvijalo, kajti po krajšem pogovoru z Juretom in pa nekako besedah predsednika Mitića mi je pač bilo jasno, da Olimpija res hoče narediti korak več in da klub stoji na dokaj dobrih temeljih, vsaj po tem, kar so mi predstavili. Verjetno si pa spremljal z enim očesom zadnja leta, kaj se je dogajalo. Ne ravno rožnati časi v tem času, ko te ni bilo v Ljubljani. Zdaj nekako, a lahko primerjaš recimo tisto obdobje, ko si bil v Ljubljani, pa zdaj, ko si se vrnil, pa vmesno, verjetno neke tri različne zgodbe. Ja, pač takrat, bom rekel, ko sem jaz bil v Ljubljani, še v svetu športa ni vladal denar. A ne? In to je pač glavna razlika. Večina nas, fantov, je takrat bila tu za majhne denarje. Vsi smo prišli z eno veliko željo po dokazovanju, da bi se nekega dne prodali naprej. In smo pač z ogromno količino treninga nadoknajevali pač te pomankljivosti. Danes temu ni tako, zato ker res je v svetu športa denar vladar in enostavno, če hočeš biti konkurenčen z vsemi temi evropskimi giganti, moraš porabiti velike vsote denarja, kajti tako boš imel protekcijo pri sodnikih, pri organizaciji in tako dalje. Jaz upam samo, mislim, veseli me dejstvo, da je pač Olimpija letos sestavljena iz velike večine Slovencev, igralcev, ki smo Slovenci in jaz mislim, da je to zelo pomembno, zato ker če bi, tako kot je Jure dejal, ta ekipa lahko ostala skupaj dve leti, potem bi lahko upravičeno pač pričakovali in govorili o nekih višjih ciljih. Če temu ne bo tako, je vsako leto na novo sestavljati ekipo zelo težko pričakovati kaj več. To se pravi, ni izključeno, da ti ostaneš še eno leto, nova dvorana v Stožicah recimo? Ne, sploh ni izključeno. Mislim, jaz pravim, pustimo se presenetiti, že letos se je zgodilo marsikaj. Če bo Tivoli zopet dihal in, bom rekel, tulil, tako kot je 10 let nazaj, ko sem jaz prišel sem, pomislim, da nas še čaka dosti lepih časov. No. Verjetno se zavedaš, ne, da ravno tvoj prihod bo povzročil eno euforijo, a je kaj bremena zaradi tega, kaj pritiska? Jaz mislim, da moj prihod ne, jaz mislim, da celotna ekipa in ta neki pozitivni val, euforija, ki je že naredila sedaj slovenska reprezentanca, da je to tisto, kar smo potrebovali. Sedaj je samo na nas, da nekako z dobrimi igrami, predvsem z srčnimi igrami, pridobimo publiko nazaj na svojo stran. Sam pa se dobro zavedam, kaj pomeni poln Tivoli in verjamem, da nikomu ne bo lahko v Tivoliju. Proračun je višji. Zdaj vam natančne številke ne bom povedal, je nekoliko pod tistim, ki je bil za lansko letno ekipo, ampak to je posledica tega, da so pač plače, cene ali pa kakorkoli temu rečeš, po celem svetu padle. Ne? Tako v poslovnem delu kot v športnem svetu, ne? Se to ni razlike. Je proračun višji kot 1,5 milijona, mi imamo večino proračuna že pripravljenega, nekega imamo pa tudi obljubljenega. Tako da, je pa tako, ne, malo vedno riskiramo, če ne riskiraš, tudi ne dobiš pol na koncu. Zdaj, v pogledu na moštvo zgleda, da je konc vsega. Verjetno je presenečen nad sestavo ekipe. V bistvu, kar ja, malo. V bistvu, kar se je dogajalo zadnji mesec. Ker prvi mesec po koncu sezone lanske ni zgledalo nekaj obetajoče. Praktično smo imeli podpisano 2 nova igralca. Na koncu se pa res sestavlja res ena kvalitetna, konkurenčna ekipa, praktično 12 odličnih posameznikov, tako da bo Jure imel kar sladke skrbi, koga bo slati v igro in jaz mislim, da bomo igrali res na visokem nivoju. In potrebno je imeti v bistvu praktično 12 igralcev, igrali bomo res na dveh močnih, tako na Euroligi kot na NLB ligi, tako da bo rabo velik spektar igralcev. Mi smo si vseeno vzeli še kakšen teden, 14 dni časa za razmislek o teh ciljih. Absolutno jih bomo pred prvo tekmo tudi povedali. Ja, se cilji se vejo, kaj so. Ne, to pomeni državno prvenstvo, pokal. Cilj tudi
tudi je že bil pri meni, sem že parkrat povedal, da mora biti prioriteta NLB Liga. Ja, NLB Ligi mora ekipa narediti korak naprej, mora priti na Final Four. In ta, to je absolutno eno cilj. Ja. Za Euroligo pač bomo pa šli v tekmo. Ja. Pomeni, za mene osebno je cilj, je prioriteta NLB Liga. Ja. Konc koncev je se igra dvakrat več, mogoče še več tekem, ja, kot v Euroligi. In mi moramo tu priti nazaj, tam, kjer je Olimpija bila. To pomeni prve štiri ali celo v finale. Borba za prvo mesto. Ja. V Euroligi pa bomo šli tekmo in bomo videli dejansko kaj in kako daleč lahko pridemo. Praksa je dvigu zdaj, mislim, da že dve leti, mogoče celo kakšno leto več, pa vendarle 5-12 Olimpiji. Kako bi to pokomentirala? Vsi mi govorili, da sem se nekaj vrnil v Olimpijo, da sem prišel nazaj. Jaz nisem prišel nazaj, nisem se vrnil. Jaz sem prišel v euroligaško ekipo. Jaz sem se nazaj na nivo dvignil. In z tega stališča sem izgledal. Vzel sem vse ekipe, katere so bile v igri na ist način. Nisem pustil, da se kakšnekoli emocije umešavajo v mojo odločitev. Pa tudi nisem pustil, da se želje drugih ljudi oziroma želje onih in teh pač vplivajo na mojo odločitev. Mislim, očitno je, da si zelo ambiciozen košarkar. Verjetno je vplival tudi to, da se je zelo tik pred, ob koncu priprav začela delati zelo močna ekipa Olimpije. Ker verjetno to rabiš, neko konkurenčno ekipo. Čas bo pokazal, koliko močna je ekipa. Ker ne glede na to, ni nobena druga ekipa, pred kateri bomo mi igrali, niso pač se zbrali pa rekli, no, danes bomo pa mi malo slabšo ekipo naredili. Vsak je hotel najbolj optimalno ekipo narediti, konkurenčno ekipo in tako, kot mi, da se zdaj tukaj pogovarjava, se nekdo drug v eni drugi ekipi pogovarja, da so oni naredili konkurenčno ekipo, ker vsak želi narediti z danim največ. Letos bo zelo pomembno, koliko bomo mi napredovali, ker če ne bo napredka, mislim, da je to tista stvar, na katero se bomo mogli osredotočiti in če ne bo napredka, bo to neuspeh. Če pa bo napredek, ki se bo pokazal do določene mere tudi skozi rezultate, potem mislim, da smo naredili tisti korak naprej, ki je potreben za Olimpijo v tem trenutku, ker ne glede na to, kaj, grdi se iz nule, jaz sem začel iz nule in to je to. Ampak se pa strinjava, da je te zadnje trije prihodi od Gašparja, Sanja pa tebe, da ste kar močno dvignili kvaliteto te ekipe? Sanjom ja, ker Sanji je v Evropi že pustil svoj pečat. Jaz pa vidim, še nisva pustila svojega pečata, tako da sva pa tukaj zato, da ga. Je treba razumeti, da se kvaliteto dobi z igranjem. Želja je, kakovost se bo pa pokazala na tekmah. In takrat bomo šele videli, po čemu smo. Še zadnje vprašanje. Koliko si ti nestrpen oziroma koliko je enega zburjenja pri tebi, da boš v Ljubljani zaigral pred polnim Tivoljem v tvojem mestu? Ne razmišljam o temu, nikoli nisem razmišljal o temu. Zame je Olimpija klub kot klub, ne gram za ne vem, Ljubljano, za svoj blok, ampak gram za Union Olimpijo in to je tista stvar, na katero sem se osredotočil in pri temu bom ostal, zato tudi pravim, da sem vzel te klube, ki so bile razpolago čist posebno enakovredno. Leto je bilo v znaku reprezentacije uspešno. Jedan komentar. Da, to je najbitnije, da smo ušli u A diviziju, zbog odcepljenja Crne Gore krenuli smo iz B divizije i to je sada najbitnije da smo ušli u tu A diviziju i već sljedeće godine nas očekuju kvalifikacije za Europsko prvenstvo. Evo sada opet klubska sezona, je li iznenađenje ova ekipa što se stvorila sada na kraju prelaznog roka? Pa nije iznenađenje, Olimpija uvijek pretenduje na najveće rezultate, tako da mislim da ova ekipa je u skladu sa tim i sa očekivanjima kluba. Mislim da ćemo dobro funkcionisati i mislim da ove godine možemo da imamo veliki uspjeh. I vjerovatno ti lično jedan korak napred, sada očekuješ puno informacije u Euroligi, ja vjerujem. Pa da, prošle godine sve to bilo novo za mene, Liga i grad i sve, trebalo je određeno vreme da se prilagodim na sve to, ali ove godine nadam se da će biti mnogo lakše i uz ove saigrače kakvi jesu, bit će dobro. Zavolio si Ljubljanu? Naravno, da, prelepi grad. Kao što sam rekao odmah kad sam došao, veoma je sličan Novom Sadu i po veličini i po mentalitetu, tako da nije bilo problema. 10 dnevih sam že za ekipom skupaj.
V zadnjih parih dnevih pa na polno delam, tako da v bistvu na polno pomeni igra na dva koša pa tako. Čeprav jaz nisem še vedno 100%, ampak mislim, da lahko igram, ne? V bistvu tekme, tako da za naprej. Tako da že jutri se mi zdi, da nekaj minut mogoče bom na terenu. Danes imamo predstavitev ekipe, verjetno kar malo presenetljivo. Zelo dobra ekipa, v spoko primeravi z lanskim letom. Ja, to pa definitivno. V bistvu me kar veseli, da imamo tako dobro ekipo to sezono. In enostavno, jaz mislim, da košarka, ki jo bomo igrali to leto, bo zelo, zelo boljše kot lansko, sigurno. Tako da samo malo časa, malo potrpljenja in mislim, da se bomo ujeli vsi skupaj. Čeprav tudi zdaj ta en trening, ki smo ga imeli včeraj, se mi je zdel ful kakovosten in ful v primerjavi z lansko letno ekipo, ne z lansko letnim treningom.